Koprski zaliv je 18 kvadratnih kilometrov velik zaliv v severnem delu Jadranskega morja, del Tržaškega zaliva, ki je na severni strani omejen z Debelim rtičem, na južni pa z rtom Madona. Koprski zaliv leži v celoti v Sloveniji. Ob njem ležijo Ankaran, Koper in Izola. Najpomembnejši pritok je reka Rižana. Od leta 1785, ko je bilo mesto Koper še na otoku, se je zaradi nasipavanja površina zaliva zmanjšala za približno 4 kvadratne kilometre. Piranska punta je skrajni zahodni konec polotoka, na katerem leži Piran in v Tržaškem zalivu razmejuje Koprski in Piranski zaliv. Je eden najizrazitejših, najdostopnejših in obenem tudi dokaj ogroženih predelov slovenskega obalnega morja z izredno pestrim živalskim in rastlinskim svetom. Podvodni svet rta Madona je zaradi izredne pestrosti različnih habitatov ter rastlinskih in živalskih vrst nedvomno edinstven tako za slovensko obalno morje, kakor tudi za celoten Tržaški zaliv. Vse od Piranske punte pa do Debelega rtiča se razprostira Koprski zaliv in to bova danes raziskvala. Tim pa povej, a ti kaj pomeni ime Astera rugosa v povezavi z Madoninim rtom? Polž veliki svitek. To je prav simbol naravnega spomenika rta Madona s svojim znamenitim oranžno-belim pokrovčkom. Tamle, ki je pa ona rumena boja, je pa najglobja točka Tržaškega zaliva. Z natanko 37,25 metra globine se imenuje tudi podvodni Triglav. Cel podvodni svet, tlele 13 hektarov ga je pa zaščiten kot del naravnega spomenika. Lepo si to zapolnil z Piranskega zaliva, ampak danes imamo Koprskega. Raziskvala bova pa same zanimive stvari. In recimo, to je povečana urbanizacija, turizem in seveda ladijski promet, kakšne ima to vplive na kakovost morja, na njeno biotsko raznovrstnost. Šla bova mimo še krajinskih parkov in izliva v rek v morje. In tako nekako ta slovenski vodni krog zaključila v celoto. Ja. Na Debelem rtiču so pa neki kvadratni kamniti bloki z nekim posebnim sporočilom bojda. Morava preveriti, zato ker peva. Ker jaz me prav firbac smatra, ajde. Dobar dan. Čau, živijo. Zdaj smo na školjčišču, ne? Ja, ki so ponavadi postavljena tam, kjer je voda kvalitetna, ne? Ali kako? Ja, seveda, ne? Sploh, da dobiš dovoljenje za izvajati to dejavnost školjčišč, moraš imeti območje, na katerem je opredeljeno vnaprej in se tudi vse preverjeno, da je voda kvalitetna. Predvsem pa je pomembno pri školjčiščih, da sama školjčišča ne vplivajo negativno na morje, za razliko od recimo ribogojnic, kjer se določeni odpadki proizvajajo, medtem ko školjčišča na nek način še filtrirajo vodo. Kako pa je z biotsko raznovrstnostjo? Mislim, kaj vpliva povečan turizem, urbanizacija, vodni promet na biotski sistem? Ja, vsak ekosistem ima svoje značilnosti, precej kompleksne, ki jih pravzaprav niti ne moramo v celoti razvozlati. In če spremeniš obalo, če se spremeni obalo in izgubimo naravni del obale, potem se določene vrste izgubijo, ker izgubijo svoje okolje.
Zanimivo je, da je v bistvu naš park, Krajinski park Strunjan, najdaljše območje še nespremenjene obale v Tržaškem zalivu in zato je na nek način rezervar te biotske raznovrstnosti. Seveda, promet, turizem, odplake, vse to vpliva negativno na morje. Ima pa morje veliko sposobnost regeneracije, če smo mi občutljivi in smo sposobni z določenimi aktivnostmi tudi izboljšati stanje. Koliko časa se pa že pridobiva sol tle na teh solinah, oziroma kdaj je to krajinski park, kaj tudi zdaj, ne? Krajinski park je 20 let, medtem ko soline so tukaj ene najstarejših solin in najsevernejših solin na celem Jadranu. Prvi zapisi solinarske dejavnosti so stari več kot 700 let. Tako da ta plitvina tukaj v tem zalivu je bila že zgodaj uporabljena za to gospodarsko dejavnost in sol, cel Piran pravijo, da je bil zgrajen na soli. Strunjanski klif je 4 km dolg in 80 metrov visok klif v flišu, za katerega je značilno izmenjavanje plasti peščenjaka, laporja in karbonatnega turbidita. Ker je fliš mehka sedimentna kamnina, je strma stena vse skozi izpostavljena geomorfnim procesom, ki jih v spodnjem delu spodbujajo morski valovi, v srednjem in zgornjem delu pa sonce, dež, veter in v manjši meri zmrzal. Posledica so zanimivi geološki in geomorfološki pojavi, na primer spodmoli, mikrotektonski prelomi, nalomljeni skalni bloki in poševne plasti peščenjaka, ki segajo v morje in ponekod na meji med morjem in kopnim ustvarjajo naravni tlak. Zaradi navedenih posebnosti se Strunjanski klif uvršča med površinske geomorfološke vrednote. Zaradi intenzivnosti procesov oblikovanja površja je v zdajšnji obliki mlada in neobstojna tvorba, ki se zaznavno odmika od morja in zajeda v kopno. Drobir, ki se kruši s stene, se kopiči pod klifom, kar omogoča razvoj sredozemskega grmovnega rastlinstva. Dober dan. Pridna, vidim. Malo prostovoljne Pa akcije. kako je danes kakšna posebna čistilna akcija ali čistite čistko? Ne, čisto tako, prostovoljno. Ja? Malo moramo počistiti, ker je sezone konec. Turisti so šli, upam, da bojo še prišli zdaj v jeseni tudi, ker upam, da bo lepa jesen. In upam, da bojo smeti tudi za sabo počistili. Aha. Kakšnih smeti pa največ po? Ja, največ je robčkov, kakšna piksna, pivo, Ja. plastika. Čeprav sem videl neki košov, pa ni glih velik, ne? Ne, košov pa ni, ker pravijo, da je to krajinski park, kamor naj ne spadajo koši, ampak turist bi moral imeti tudi nekam za odložiti smeti, ne? Ja, a ne. To je res heca, ne? Ker še vse, ne glede na to, da je krajinski park, je najbrž veliko ljudi tle, sploh poleti. Zelo veliko, mislim, da je mogoče celo preveč. Mi smo sicer veseli vsakega turista, ampak tudi turistov bi mi mogli nuditi eno možnost, da je ozaveščen, da ima kam odložiti smeti, ali pa moramo sami potem to čistiti. Kako pa je z onesnaženostjo tega krajinarskega parka, pa sploh recimo to plažo malo bolj podrobno? Ja, tako, ta plaža, mnogi pravijo, da je najlepša na slovenski obali. Ne? Meni je, no. Tukaj tudi naj bi bil najvišji klif na jadranski obali, tam nekje 80 metrov. Nažalost je pa tale del naše obale kar precej umazan z odpadki. Tukaj merimo vsak mesec na 450 metrih obale v tem zalivu količino, sestavo, izvor morskih odpadkov in nekje v povprečju vsak mesec naberemo na tem odseku nekje 900 kosov odpadkov na 450 metrih. To je v primerjavi z ostalima dvema lokacijama, kot sta Debeli rtič in pa od Fiesa do Pirana, postavlja na prvo mesto, ne, torej najbolj onesnaženo.
Kaj največkrat najdemo tukaj so koščki stiroporja, veliko je cigaretnih ogorkov, raznih koščkov plastike, ki jih ne moremo določiti, kaj so. Potem mrežice za gojenje školjk, potem pa razna embalaža. Vir so ponavadi obiskovalci plaže, ljudje, ki tukaj ležijo in pustijo pač odpadke za sabo. Drug vir so pa potem odpadki, ki jih morje naplavi. Tukaj vidimo, je tak zaliv lep in tokovi veliko odpadkov noter nanosijo. Večinoma so ti odpadki predvsem v morju zaradi kopnega. To se pravi, pridejo iz rek, ali z kanalizacije, ali z odpadkov na obalah, ali jih ljudje odvržejo v morje z obale. Velikih pa pride tudi z ladij. Razne tovorne ladje, potniške ladje, ribiške ladje, rekreacijska plovila. Kaj pa pod vodo? A je tudi kakšna vrsta onesnaženja tukaj pod vodo? Ali... Ja, tudi bi se najdali. Največ odpadkov je pravzaprav ravno na dnu morja, tam nekje 70%. Druga stvar, ki je pa tudi zelo pomembna, je pa podvodni hrup. V Sloveniji ga sicer še nismo merili, za izvajanje morske direktive se to šele zdaj začenja in na našem inštitutu, Ana, kot veš, to počne Zavod za varstvo pri delu. In ugotavljajo, da podvodni hrup je zelo škodljiv za morske organizme. Lahko pride do poškodb tkiv, ki so podobne opeklinam. Mnoge živali pa zaradi hrupa lahko tudi poginejo. In sesalci, ki živijo v našem morju, to so delfini, se sporazumevajo v isti frekvenciji, kot jo oddajajo sonarji, ki jih uporabljajo manjša plovila. Če pa izvajajo kakšna dela v morju, naprimer betoniranje ali eksplozije, te pa povzročajo tako visoke frekvence, da so zelo moteče in lahko zelo škodljive. Ja, super, hvala. Te bom prepustila naprej pri temule pospravljanju. Jaz grem pa tudi pogledati, če je tam kakšna smetka. Prav, pa pospravijo, no? Bom. Okay, čau. Simonov zaliv se nahaja v bujnem mediteranskem zelenju. Je del neokrnjene slovenske obale in se nahaja na kraju, kjer je bilo v rimskih časih pristanišče Haliaetu. Ostanki pomola so pod morjem. Danes jih lahko občudujemo le ob močni oseki. Najdišče v Simonovem zalivu so razglasili za kulturni spomenik državnega pomena zaradi arheoloških, umetnostno-zgodovinskih, krajinskih in drugih izjemnih lastnosti. Arheološke najdbe so bile najdene na površini 4 hektarjev in sicer so odkrili ostanke obmorske rezidencialne rimske vile z gospodarskim poslopjem in največje pristanišče iz istega časa, ki skupaj predstavljata eno največjih posestev v tem delu Istre. Pristanišče z 2 pomoloma, ki varujeta varen pristan, velja za tipično rimsko in je omogočalo pristanek plovil tudi ob močnejših vetrovih. Danes pa se tu razprostira turistični rezort, ki omogoča oddih in rekreacijo na obali Koprskega zaliva. Ta Izola je eno najmanjših mest, drugače, veš. Ja? Najstarejših tudi, ne. Te ozke uličice so prav hipnotične, veš, tako da noben ne ostane ravnodušen. Tudi v Piranu je podoben. Do znamenitosti je, locirana je pa med Piranom in Koprom. Je pa tudi zmeram bolj popularna za turiste. Zmeram bolj obiskana, zmeram več ljudi ve zanjo, pa videla sem, da imajo na grbu enega belega ptiča. A veš, kaj je to? Golob ali galeb? Je to simbol Izole, ne, golob je golob. Sam zdaj več varianta, veš, kva to je. Jedna je bil obvarval domačine pred neko nesrečo in zato so ga dali pol kar na grb. To je ena stvar, ena varianta, druga je pa, da je iz Noetove barke bil spuščen in da je prinesel to oljčno vejico, ki je tudi gor, kao, da je prišel z kopnega, da je bila to Izola, kjer jo je najdel, zdaj ne vem. Ampak to noben ne upa govori, da ne bi na umen izpadel. Ti si pa pogumen. Ja. Škava mene mika, da bi midva tudi šla malo dol iz kopnega. Ja, se bova, ladjo morava najdeti. A da naj vzame, bova Ja. poštopala. Super. Koper, kot najstarejše mesto v Sloveniji, se je razvilo na skalnatem otoku, ki so mu Rimljani dali ime Kapris in je najbolj spremenil svojo podobo od 3 obalnih mest.
Do današnjih dni se tu izmenja kar nekaj vladavin in držav, ki mu dajo svoj pečat in tudi svoje ime. Za Rimljane je Kapris, v času papeža Gregorja I. Insula Capraria ali Kozji otok, za Bizantince Justinopolis, za oglejske patriarhe Caput Histriae ali glava Istre, Benečani pa ime spremenijo v italijansko obliko Capodistrija, katere slovenska inačica je Koper. Danes je Koper tako gospodarsko kot tudi turistično naravnano mesto, ki razvija kopališki, navtični in športni turizem. Postal pa je tudi univerzitetno mesto. Njene najznačilnejše arhitekturne posebnosti so vrata Muda, kjer kraljuje simbol grba Koper, Prestorska palača, loža, Fontiko ter orožarna foresterija. Kaj pa pravzaprav pomeni upravljanje z obalo in morjem? To pomeni, da načrtovalci razvoja upoštevajo ekosistemske storitve obale in morja, torej ohranjanje njegovih življenjskih funkcij. Pri načrtovanju razvoja je to bistvo. Torej, prostorski razvoj se mora prilagajati ohranjevanju teh funkcij na obali, morju in podmorju. Gre za to, da načrtujemo tudi upravljanje z morskim dnom in vse, kar je povezano z vodnim stolpcem. In to ne samo na državni ravni, ampak tudi čezmejni, tako da je potrebno to urediti z Italijo in pa sosednjo Hrvaško in drugimi jadranskimi državami. Gre za vse infrastrukturne ureditve. Eden od najbolj razvpitih so terminali, ki so tako ali drugače aktualni, in prav to je tisto, kar moramo v strategiji za Jadran, katere pobudnica je Slovenija, čim prej urediti z vsemi jadranskimi državami in seveda z tesnim sodelovanjem z Evropsko komisijo. Zorka, živijo. Pozdravljeni. Ja, kakšno presenečenje. Me veseli. Od Glinščice zdaj na sredo Koperskega zaliva. Tako je, krog smo zaključili v našem morju. Ja. Kako ste se znašli tle? Kako? Ja, jaz sem se pridružila ekipi službe za varstvo obalnega morja, ki deluje pri VGP Drava Ptuj, in sem šla z njimi na kontrolni obhod. V okviru teh kontrolnih obhodov ta služba nadzira stanje čistosti morja in seveda čisti gladino, v primeru, da najde kakšne večje odpadke oziroma lahko tudi kosovni material. Poleg tega pa seveda ta služba mora ukrepati v primeru izrednih onesnaženj na morju. Ta namen imajo organizirano tudi dežurstvo, tako da so po sistemu obveščanja aktivirani lahko tudi izven rednega delovnega časa, sobote in nedelje. In to plovilo, na katerem se pravzaprav sedaj nahajava, je pa tisto plovilo, s katerim ukrepajo ob nenadnih onesnaženjih tudi. V ta namen imajo seveda tudi drugo dodatno opremo, kot vidite tukaj za vami, recimo je posnemalc, s tem posnemalcem se čisti oljne madeže na morju, kolikor na njih naletijo oziroma kolikor dobijo sporočilo, da je prišlo nekje do nekega nenadnega izlitja. Kaj pa v primeru, če bi prišlo do kakšne ekološke katastrofe? Kakšna bi bila najbolj ustrezna reakcija, recimo? Če bi prišlo do resnično velikega onesnaženja oziroma ekološke katastrofe, bi vsekakor morali sodelovati z sosednjimi državami. V ta namen ima naša država pravzaprav že tudi podpisan sporazum z Italijo in Hrvaško, kar je seveda v duhu Barcelonske konvencije oziroma protokola 2, ki nekako pospešuje sodelovanje sosednjih držav v primeru velikih nesreč. Kaj pa recimo najhujša stvar, pri kateri lahko taka ladja posreduje?
Ali pa oziroma kaj se je že zgodilo tazga? Ja, so se že zgodile tudi razne nesreče na morju, kot je recimo poškodba ladje in iztekanje mazuta iz ladje. To je bilo leta 1983 v ladjedelnici Izola in moram reči, da je bilo zelo, zelo zahtevno ukrepanje za ekipo. Ok, še par fotk bom naredil. Na rtu Debeli rtič ni nobenih gosto poseljenih naselij. In to je super, ker je narava čista, ohranjena in dobro varovana. Ne? Sploh obala in park sta pod posebnim režimom, ki ne dovoljuje nobenega posega v naravo. Ja, zaščiteno območje. In to 800 metrov je tega zaščitenega območja na obali, plus še 200 metrov v morju. Ta morski pas je tudi zaščiten. Vem. In na skrajnem koncu, zahodnem koncu polotoka je pa zadeva zaščitena še s klifom in nabrazijsko teraso. Pod tem so pa te tvoje famozne skale, ki te tako burijo domišljijo. Ja, veš, da jih je celo toliko, da bi lahko piramido naredila, recimo. Nobenih piramid ne bova delala, kamni tam ostanejo. Kako bi pa bilo, če bi jih vsak prenašal, pa vsak kakšnega dama vzel? Bi jih zmanjkalo? No, da. Dobro, lahko tudi domov, veš, kamen na kamen palača, pa bi pol, ne vem, nov slovenski parlament, recimo, lahko zgradili. Po Plečnikovi viziji, ne? Veš kaj, nič ne bova gradila, kamni bodo ostali tam, ko so, midva pa pejva in končno vidva ta skrajni konec Koprskega zaliva, ko bova pa tam, bova pa še te kamne pogledala, da boš videl, če je kakšno sporočilo na njih, mogoče od vesoljcev ali pa kaj takega, sem sigurna, da boš vse razbral. Vesoljci, ja. A veš, da so me že kontaktirali, ne? Pa vprašali, kdaj in kje te lahko poberejo, tako da, če ne boš pridna, te bom mogoče tam pustil. Verjameš, ne? Kaj vam je s tabo? Res so zanimivi tele kamni. Kamen v kamnu. Sem ti rekel, da so nekaj posebnega, ne? Za odnevno sobo, za sedeti. In res mandej zginjajo tle, a veš, skozi jih je manj. In ne vem, a pridejo ljudje s čovnom, pa jih odpeljajo, bog ved kam. Možno. Ljudje imajo z tega nočne omarce in sedeže po hišah. Ampak midva so pa zdaj prišla na konc najine poti, na zadnjo skrajno točko Koprskega zaliva. In vidiš, kakšen lep pogled na cel zaliv je tukaj? Ma krasen je, razumeš, ne? Tle prav vsak kotiček je nekaj posebnega zame in zato je treba to preudarno upravljati, ker, ne vem, no, se res da je majhen kos morja tole, ampak je pa naš, ne? Ja, pa ne smela pozabiti še na vso biotsko pestrost na obali in pod morjem, podmorsko gladino. Tudi to moramo varovati. Nujno. Sem se veš, kako je s tem, ne? Je treba začeti pri sebi, ponavadi. In tam ležene smeti vidim, tako da jaz bom kar začel. No, jaz se ti bom pa zelo hitro pridružila, samo še malo se posončam.